Predstavil vam bom vozilo Volkswagen T-Roc, letnik izdelave 2022, s 19.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lanci, brez poškodb, brez korozije, zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju, prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije, na desni strani, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb, zaščita podvozja, na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatike letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila, na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatike letnik 2022, z 8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatike letnik 2022, z 8 mm profila. Prag vozila, na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, z manjšo površinsko praskico, pneumatike letnik 2022, 7 mm profila.